Ja, vsi vemo, da vsi si želimo igrati v prvi jakostni skupini. Tudi mislim, da si zaslužimo, ampak nič ni podarjenega, nič ne gre čez noč in jaz mislim, da je prav, da gremo korak po koraku, da dokažemo vsem, da smo si zaslužili to prvo skupino in da spadamo med te najboljše reprezentance, potem pa bomo videli, kako se bomo uspeli z njimi kosati.